Daj povej, pizda, zakaj smo se pa morali dobiti, kad sveti trije kralji v petek zvečer? Kaj, ni lepo, da se vidimo. Se bi se tudi zadnjega pol leta lahko videl, ne? Ja. Bi bilo lepo, pa vidva nista imela cajta. Zdaj pa kar naenkrat pa v petek zvečer, pa brez izgovorov. Kaj je, pizda? Ne, nekaj vam moram povedati. Počivaj, jo. Dej, sece en viski. Ja. In? Kako je? Povej, ja, pizda, kaj? Dej, ja, povej, ja. Kaj, kaj? Ja, težko biti zvezda. Ne, nekaj kakšna zvezda. Kaj? Ful si naj opustil, da te čakava, tako da... Ja, se, malo se vam opravičil, prav snemanje se je zavleklo. Ne, in, kako je to? Ja, sem te nosil po rokah, pa to. Fanta, lahko preskočil to, no, tako je kaj bilo, nosijo po rokah. Bolj vlačijo po zubi. Pa še zraven. Kakšna zvezda, no. Čekaj, čekaj, kar kon odprem, viči s tri strani. No, to je tako, če bi bili na televiziji vsi taki, kot ste v resnici, ne? Tega ne bi noben gledal. A dega se da. A viš, da nisem gledal? Vse za to ti pa povem. Eni govorijo, drugi pa poslušamo, tako to je. Ker zgodi se pa vse sorte. Ne bi mi verjeli, kakšne stvari se lahko zgodijo v takelem pajzdu. Ne, joj, več da ne bi, hvala. Kaj te zanima? Dej, povej, kako se pa ti znajdeš med vsemi temi polikanimi pedri? Ja, v redu, ne, hvala. Ti ne grejo nač na kurac? Ja, ja, včasih že. Ja, še put večkrat. A pa se vama zdi, da je dober fuk, ne? Dobar. Da je to isto kot zaljubljenost. Jaz moram še perat domov. Ne, ti jo zdaj še itak na pihu. Kaj bomo spili? Kaj bomo spili? Jaz pa bi še eno. Ne bi več tega vina. Kaj pa? Kaj bi je zdaj? Evo. Jaz vem, kaj bomo. Če ti tale tukaj ne bi dal svoji klač, bi se ti kurac moj Sandro mečkal v garderobi. Kako pa ti veš, da sva se mečkala? Ker mi je povedala, kako te je učila. Kaj je učila? Recimo, da mu je pojasnila osnove ženske anatomije. Faka, nis bil ti tudi z njegovo Katjo? Bojano si se tudi baje hvalil. E pa ne, če sem si jih hvalil. Zmirjam ste itak živela skupaj? Ne, bi temu tako rekel, ker je sam parkrat prespala. Sam, da nisi nič imel zna. De, pizda. Kaj, ti si bil prav z vsemi mojimi ženskami, kaj? Pa kakšnimi tvojimi, vse so bile že vse bivše. Daj, čakaj, to je čist vse en vizit. Dejstvo je, da si bil z istimi ženskami, kot jaz. Sta vidva že kaj razmišljala o in meni? Zato malo ga. Ja. Malo zgodija se ti ne zdi. Ne, gledaj, jaz imam en predlog. Kaj če bi bil kar Vladov zahvalo za vse, kar je lepega naredil vaši drugi? Pizda ti, mater, napoš, nehmo! Skri, vas več vroma! Čekaj! Au, pizda! Pusta! Daj pust, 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 daj p